Predstavitev vozila Volkswagen Tiguan letnik 2022 z 12.000 prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec odlično ohranjen, zadaj levo blažilnik in vzmet v odličnem stanju, zadaj desno blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Podvozje vozila je odlično ohranjeno, zaščitne ponjave na levi in desni so odlično ohranjene. Prav tako tudi ta pod motorjem. Spredaj levo manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem stanju. Spredaj desno manšeta, blažilnik in vzmet v odličnem tehničnem stanju. Sprednji odbijač vozila odlično ohranjen. Spredaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še s 7 mm profila. Desni prak vozila je odlično ohranjen. Zadaj desno pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 7 mm profila. Zadnji odbijač vozila je odlično ohranjen, že s predpripravo za vlečno napravo. Zadaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 7 mm profila. Levi prak vozila je odlično ohranjen. Spredaj levo pneumatika ter platišče v odličnem stanju, letnik 2022, še 7 mm profila.